Dobro jutro vsem skupaj. Danes je petek in čas je za nove vaje. Tisti, ki ste se včeraj pritoževali pod narekovaji, da sem bila malenkost preveč divja, boste danes zadovoljni, ker sem zbrala bistveno bolj umirjene vaje, predvsem kar se tiče zgornjega dela telesa. Lepo počasi bomo delali vse. Tako da, če imate občutek, da je v vaši bližini kdo, ki je zadnje čase majčkem pod stresom in čuti napetost v celom tem zgornjem delu telesa, v trapezih, med lopaticami, če vas cel zgornji del tako majčkem boli od tega, kar ste v krču, potem bo te vaje danes pravi balzam za vas. Kaj še? Vsi tisti, ki ste pa razočarani, ker danes ne bodo divje telovadbe, lahko gledajte pa na spletno stran leader.si/vitalnica, tam imate cel sklop vaj pod imenom Vadba doma, kjer smo mi do zdaj objavili vse, kar smo telovadbi uživali. Tako da, če vam tole danes ni, pejte tja, drugač pa poskusite nekaj novega, ne? Mogoče boste pa ugotovili, da rabite malo stretchinga v zgornjem delu telesa. Tako, da ne bom predolga, najboljše, da kar začnemo. Danes bom vaje razlagala sproti, delali bomo vse zelo počasi, tako da nobene skrbi. Kaj vam še? 3, 4, 5 sekund, da še koga povabite zraven, potem bomo pa kar začeli. Zdaj ne vem, če se vidi v kameru, ampak jaz imam tamle še en kup blazin zloženih. Če bo kdo na koncu želel, bomo naredili eno tako čisto kratko umiritev oziroma sproščanje, ampak do tja še moramo priti. No, pa kar začnimo. Čisto nežno počasi, glavo potisnemo na stol, brado proti prsnici in počasi peljemo glavo na vzgor. Se bom še malo bolj s profilo obrnila. Čisto počasi na stol in počasi na vzgor. Vaje se bojo postopno spreminjale, majčkaj modificirale in nadgrajevale. Tako da, če se vam tole zdi malenkost dolgočasno, se raje osredotočite na to, kako raztezate vaše vratne mišice. Tako. In bomo nadaljevali s pogledi levo-desno. Daleč nazaj čez ramo. In daleč nazaj čez drugo ramo. Poskusite še zraven uskladiti dih. V sredino vdih. Izdih, pogled za ramo. Vdih, sredina. Izdih, pogled za ramo. Vdih, sredina. Izdih, pogled. Še zadnjič v desno. Izdih. Super. Nadaljujemo s takimi velikimi krogi v ramenskem predelu. Zelo izrazito poskusite rame potisniti naprej, nato jih povlečite na vzgor, nazaj, da odprete prsni koš in jih spustite dol. In počasi povezano nadaljujte, umirjeno dihajte in si poskusite predstavljati, da vsakič, ko spustite rame dol, vam z telesa odpade še en majčken stresa in obremenitve. Naredimo še 4 velike kroge. Pa iz vsega kroga v krog povečujte gib. Nič ni treba hiteti. Fino. Malo streste roke pa rame, če čutite še napetost. In potem dlani položimo na rame. Jaz se z naslednjo vajo hecam, da si gremo asinhrono plavanje na suhem. To zgleda tako, da z enim komolcem narišeš velik krog nazaj, sledi drug komolec. In potem povezano nadaljuješ. Če premorete majčkeno več domišljije, si lahko zdaj predstavljate, da ste nekje na morju recimo, ali po jezeru in čist počasi hrbtno plavate nazaj, ne? Tako, še 3-4 zamahe, virtualne seveda.
Krasno. Pa predračimo. In zdaj z eno roko narišemo velik krog nazaj. Se vrnemo. Z drugo roko narišeš velik krog nazaj. Se vrneš v sredino. Kar pogledaš za roko. In poskusiš risati čim večji krog. Naredimo še vsako roko enkrat. Krasno. Stresate. Nadaljujemo s prsnim predelom hrbtenice. Taki nežni raztegi. In sicer prepletemo prste. Potisneš dlani naprej, glavo skriješ noter. In narediš čim večjo grdico. Potem roke počasi povlečeš k sebi. Razpreš dlani. Pelješ roke nazaj in pogled usmeriš v strop. Ponovno zapreš, prepleteš. Potisneš naprej. Odpreš, pogledaš navzgor. In povezano mehko nadaljuješ. Izdih. Odpreš vdih. Izdih. Odpreš vdih. Izdih. Odpreš vdih. In še zadnjič. Tako. Zdaj pa čist malenkost pokrčite kolena. Rahlo se nagnite s trupom naprej. In dlani odložite na spodan del stegna. Oziroma tik nad koleni. Naredili bomo modificiran ta mačji konjski hrbet. In sicer tako, da vdihneš, glavo potisneš noter in narediš grbico. Obrneš in pogledaš visoko v zrak. Narediš grbico, upam, da me slišite, da ne govorim sebi. Po majčko. In pogledaš v zrak. Naredimo še tri. Še dvakrat. Kar počasi z občutkom in umirjeno dihate zraven. Super. Ostanemo, milaski nagajajo. Ostanemo v enaki poziciji, se pravi rahlo pokrčena kolena, rahlo predklon. Desna dlan naslonite na desno stran, notranjo stran kolena. Počasi peljete dlan navzgor, gledate za palcem. Vrnete roko nazaj v sredino, levo dlan naslonite na levo notranjo stran kolena in peljete desno roko gor. Poglejte za njo. Izdih. Vdih sredina, sprostiš. Izdih. Vdih sredina. Izdih. Vdih sredina. Izdih. Poskusite čim bolj začutiti, kako raztegnete vaše prsne mišice. Še enkrat vsaka roka. Fino. No, priznajte, da se zdaj že kar mečkem boljš počutite. Zdaj pri naslednji vaji. Jaz si bom vzela blazino. To samo zaradi tega, ker imam to joga podlogo in je malenkost tanjša, da me ne bolijo kolena. Če imate vide belejšo, ste lahko tudi brez polštečka ali pa to rešite preprosto tako, da blazino mečkem zvijete. Takole. Pa bomo šli, se bomo vas mečkem obrnila na vse štiri. Dlani položite pod linijo ramen, kolena naj ostanejo pod linijo kolkov. In zdaj, desna dlan položimo v linijo senc, ne za glavo, samo v linijo senc, ker če date roko za glavo, pa običajno glavo tudi potisnete naprej.
in bomo risali pol krog od nasprotnega komolca, počasi gor proti stropu. Se dotakneš komolca in rišeš pol krog proti stropu. Ne forsirati, počasi, nežno, umirjeno. Poskusite zraven uskladiti še gib. Gib, ja, zraven giba dih. Tako. Enega. Dajmo še enega, ker res paše ta levaja. Super. Zamenjamo roko. Se bomo mi še tako obrla. Se pravi, dlan v linijo senc. Včasih peleš komolec do nasprotnega komolca in gledaš za njim. Potuje visoko proti stropu. Še dvakrat. Ostanemo na kolenih in sicer jih postavite malenkost širše. Stopalo lahko staknete skupaj. Naredimo pa tako. Tak čist nežen zamah izpred popka navzgor. Eno roko pokrčimo, z drugo si pomagamo, da potisnemo komolec čim bolj za glavo. A vidite, kaj naredim? Tako. Spustiš roke dol, zanihaš in pelješ drugo roko za glavo. S to roko nežno potiskaš drug komolček za glavo in poskušaš dlan spraviti čim dlje med lopatice. Pustiš, zanihaš in izmenično nadaljuješ. Se pravi, enkrat to naredi z levo roko, sprostiš in z desno. Naredimo še enkrat na vsako stran. Super. Zdaj bomo s to vajo nadaljevali, ampak bomo dodali še en mehen detalj. Se vam bom tako obrnila, da boste videli. Prav, gremo navzgor. Roka za glavo. Potisneš komolec dol. In potem še čisto rahlo odkloniš trup. Poravnaš in sprostiš. Druga roka za glavo in rahlo odkloniš. Tu lahko daste kolena še malenko širše, ker boste s tem preprečili plesanje bokov, levo-desno. In se boste lahko bolj skoncentrirali na raztek zgornjega dela telesa. Naredimo še enkrat na vsako stran. Zdaj se bomo končno malo legli, a ne? Zdaj tako, pri naslednji vaji lahko uporabite blazino. Vam bo najbolj udobno zaradi tega, da bo vrat mirno počival. Ne bom zaspala, ne se bat. Noge rahlo pokrčite. Dlan stegnete naravnost naprej. Koleno počiva nad kolenom. In zdaj s to zgornjo dlanjo najprej potisnete naprej, potem se vrnete v položaj in po roki, mimo prsi, raztegnete dlan za svojo linijo trupa. Po isti poti se vrneš nazaj na začetek. Potisneš naprej, podržaš po dlani in po roki in iztegneš nazaj. Glava in pogled sledita dlani. A vam uspe zgornjo ramo spraviti do tal, ali smo še preveč jutrani? Naredimo še enkrat.
Super. Nadaljujemo kar v tem položaju. Ampak naredimo tako. Zgornjo nogo rahlo prikrižamo čez. To nam bo pomagalo fiksirati bok. Zgornjo dlanjo bomo risali pa mavrico, oziroma bo kar skorci v krog. Dlan potisneš rahlo naprej. Drsiš po tleh. Drsiš, dokler ne prideš za trup do boka. In se po isti poti vrneš nazaj. Počasi rišeš krog. In vrneš nazaj. Naredimo še dva. Krasno. In zdaj obe vaje ponovimo še na drugo stran. In se bom obrnila, da vam ne bom kazala hrbta. To pa res ne bi bilo lepo. Kar uležemo na bok. Pokrčimo koleno, koleno nad koleno. Dlan naprej. Najprej potisnemo dlan daleč stran od sebe. Podrsimo po roki, njemo prsi in iztegnemo nazaj. Časi vrneš. Daleč naprej. In raztegneš nazaj. Naredimo še dva. Poskusite vsako ponovitev za malenkost povečati ta razteg. Pa bolj kot boste sproščeni, lepše vam bo šlo. Super. Imam pa jaz en tehničen problem, da sem si dala blazino več tja in ne bom mogla drseti z roko. Tako. Pa gremo. Najprej z dlanjo rahlo naprej. Orišemo krog. Daleč do boka in se vrneš po isti poti nazaj. Tako, še dvakrat. In zadnjič. Super. Tako, dajte mi povedati, kako se počuti v zgornjem delu. Dobro, ne? Dajmo narediti še eno vajco. Lahko kliknete na blazinco ali pa na polštrček. Pa zadnico potisnete kar na tla. Roke daleč naprej. Vdihnete. In z izdihom potujete proti podlagi in lepo sprostite cel zgornji del telesa. Naredimo še tri globoke vdihe in izdihe. Čas izravnate. Se bomo pa usedli pod tuško. Lahko se na tla, lahko si podložite blazinico, kar vam je ljubše. Bomo raztegnili še dodatno vratne mišice. Samo dlan položite na glavo. Glavo nežno peljite v stran, lahko zaprete oči. Čim bolj sprostite. Vsa napetost iz tega vratnega dela počasi izgine. Glavo počasi vrnete nazaj v sredino, priprimete in jo še nežno peljete na drugo stran. Počasi poravnate. Zdaj še zadnja vaja. Super je, če imate dve blazinci dodatni, pa si bomo naredili eno tako majhno relaksacijsko počivalnico. In sicer jaz, kadar se moram na hitro umiriti, no.
umirimo se ne na ukaz, dobesedno. Tako mi je zelo ljuba tale vaja. En polštrček si dam pod zgornji del hrta, druga dva dam pod kolena. Se počasi uležem na tla. Pustim, da mi glava prosto pade. Roke odložim na tla. In naredimo 10 globokih, počasnih vdihov in izdihov. Lahko zaprete oči. Si sami umirjeno štejete. Počasi odprete oči, postavite noge nazaj, položaj, objamete koleno, se zagungate navzgor. Si pospravite svoje polštrčke. Jaz se počutim kot taka sproščena princeska na zrnu graha. Upam, da so vam bile vaje všeč. Še enkrat, če poznate koga, ki se vam zdi, da bi mu prav prišle, da se majčkan sprosti, potem jih z veseljem lahko delite naprej. To je to za ta teden. Naslednji teden se ponovno vidimo. Malenkost boste trenirali za žetom, nekaj malega z mano. Tako da, kakorkoli, mi bomo še naprej trolažili z vami in skrbeli, da boste kolikor se le da vitalni. Tako, želim vam en krasen vikend. In se kmalu spet vidimo. Čau, čau!